konsenz na nacionalni ravni o nujnosti zlatega fiskalnega pravila ni dosežen. Nekateri to ocenjujejo kot uspeh, sam ocenjujem to kot neuspeh, namreč da določene politične stranke ne uvidijo zagatnosti javnofinančnega položaja in zlasti povezave upisa zlatega fiskalnega pravila za reševanje te situacije. Kakšna je ta dejansko stanje slovenskih javnih financ? Nič novega vam ne bom povedal, če sprejmem oceno, da je ta skrajno zaskrbljujoča, da se je Slovenija po 3 letih vodenja Pahorjeve vlade znašla v skrajno zagatni javnofinančni situaciji, da smo iz razmeroma uspešnega tranzicijskega gospodarstva še leta 2008, ko smo beležili skoraj da izravnan proračun, ko smo beležili zgolj 6-odstotno nezaposlenost, se znašli v situaciji, ko je kar 115 tisoč naših sodržavljanov brez službe, ko je javni dolg narasel iz 23,5% na letošnjih 49,5%, se pravi, v 3 letih smo uspeli tako rekoč podvojiti javni dolg. Sam ne poznam evropske države, ki bi v tako kratkem času uspel takšen, da ne rekovaji, ne. Še bolj zaskrbljujoče kot samo stanje javnega dolga je pa dejstvo, da smo v celoti izgubili kredibilnost na mednarodnih finančnih trgih. V kakšnem smislu? Poglejte, ko pogledate gibanje obrestnih politikov na slovenski javni dolg, proksi za to je gibanje 10-letne obveznice, boste ugotovili, da se je v zadnjih 3 letih zahtevana stopnja donosnosti povečala za 2,5-odstotni točki. Res je sicer, da je deloma to pripisljivo evrski krizi, vendar podroben uvid pokaže, da preprosto obstajajo neki notranji dejavniki, ki govorijo o prid tezi, da smo se v dobršni meri za nastalo situacijo krivi sami. In tudi ni mogoče sprejeti ocen, da je kriva reforma nepripravljenost oziroma trikratna zavrnitev referendumov 5. junija 2011, zlasti v tem kontekstu zavrnitev pokojninske reforme, ampak je glavni krivec za to zagatno situacijo puščanje v nemar javnofinančne situacije. Namreč, da smo v obdobju 2008-2011 na letni ravni beležili proračunske primanjkljaje reda velikosti 6%, da smo dosegli v lanskem letu vrh razbrzdane fiskalne politike 6,2-odstotnim proračunskim primanjkljajem, da smo se samo v 3 letih zadolžili za dobrih 8 milijard evrov, kar pomeni, da če pogledate obdobje, ki bi bilo potrebno za sanacijo tega pogubnega razbrzdanega obdobja 2008-2011, bi Slovenija potrebovala vsako leto v obdobju 10 let izkazovati 1-milijardni proračunski presežek, zato da bi stanje javnih financ se vzpostavilo na primerljivi ravni iz leta 2008. Skratka, dejansko se nam je zgodila javnofinančna katastrofa in to javnofinančno katastrofo zaznavajo tudi tuji trgi. Slovenija je, kot rečeno, izgubila mednarodno kredibilnost. Kazen je trenutno v obliki izjemno visokih pribitkov. Veste, da je zahtevana donosnost trenutno čez 7% in da se po tveganosti slovenski javni dolg umešča tik za španskega. Italija, na primer, ki ima enkrat višji
javni dolg kot Slovenija, oziroma še več kot enkrat višji delež njenega javnega dolga znaša 120% bruto domačega proizvoda, se trenutno zadolžuje za 2 odstotni točki nižji obrestni. Če dam primer Sloveniji primerljive države, kot je recimo Republika Češka. Republika Češka res da ni članica evra, vendar se v tem trenutku zadolžuje, ne boste verjeli, po 2,4 odstotni obrestni meri, se pravi 5 odstotnih točk nižje kot Slovenija. Nemčije, Belgije, Francije, ne bom dajal za primer držav, ki imajo izjemno nizke obrestne mere za javni dolg, ako ravno je njihova javnofinančna situacija z vidika stoga javnega dolga bolj zaskrbljujoča kot slovenska. To pomeni, da je ta moja ocena vendarle pravilna, da moramo nujno spremeniti način vodenja fiskalne politike. Prvi del te naloge je Vlada Republike Slovenije sprejela v mesecu maju s sprejetjem zakona o uravnoteženju javnih financ, ZUJF-a. Dobrohotne posledice ZUJF-a bodo občutne žal šele v drugi polovici leta, vendar če bo vlada, pa tudi civilna družba in opozicija se vzdržala reviziji ZUJF-a, se lahko obetamo, da bo proračunski primankljaj verjetno v letošnjem letu se razpolovil. Se pravi, da bo za skoraj 3 odstotne točke nižji, kot je bil v lanskem letu, in da bo absolutni znesek zadolževanja posledično nižji za 800 milijonov evrov. To je brez dvoma velik dosežek. ZUJF je, kot rečeno, prvi korak k javnofinančni stabilizaciji in ker je bil dosežen ob razmeroma visoki stopni soglasja s socialnimi partnerji in ob izogibu referendumu, je njegova vrednost toliko večja. Vendar je to samo prvi del naloge. Drugi del naloge je opis zlatega fiskalnega pravila v slovensko ustavo. Ne samo, da se je Vlada Republike Slovenije pod vodstvom Boruta Pahorja zavezala z mednarodno pogodbo, da bo vnesla to pravilo, se pravi omejitev strukturnega proračunskega primankljaja na 0,5% bruto domačega proizvoda v ustavo oziroma ustavno primerljivo raven, Slovenija je bila med prvimi državami, ki je to tudi ratificirala. Trenutno je takšnih držav 6, kar pomeni, da potrebuje za vstop v veljavnost zgolj še 6 ratifikacij. In vsi smo pričakovali seveda, da bo modrost in tudi zaveze vseh stran, ne nazadnje, v zgodnji pomladi, ko so bile razprave vroče glede upisa, je praktično veljal nacionalni konsenz, potem so pa določene stranke zaradi svoje verolomne narave to soglasje umaknile. In od tu potem velika nevarnost seveda kaznovanja strani mednarodnih finančnih trgov, da se bo zahtevana donosnost zaradi tega v bistvu še povečala. To ne pomeni, da trdim, da bi junijski oziroma julijski upis zlatega fiskalnega pravila v ustavo pomenil odrešitev. Bil bi pa zelo dobročuden signal finančnim trgom, da Slovenija izvaja volt fas, se pravi nek radikalen preobrat v fiskalni politiki od razvrzdane kensijanske politike, ki temelji na podmeni, da je pot v lepšo prihodnost tlakovana z večjo javno porabo, k restriktivni, konservativni politiki, ki je osnovana na podmeni, da ne moremo trošiti več kot ustvarjamo. In v tem kontekstu bi kot rečeno sprejem bil konsolidacija
zavez in prepričljivosti Slovenije, da je ubrala, če želite, nemško ordoliberalno pot in ne podlega francoski bolezni, se pravi popolnoma razpuščenih javnih financ. Prepričan sem, da bi v doglednem času to finančni trgi tudi nagradili. Zdaj se bo s tem nekajmesečnim odlogom seveda ta, tudi če pride do potem najboljšega scenarija, se pravi septembrske spremembe ustave, to vendarle zavleklo in imelo bo tudi posledice. Kakšne? Namreč Slovenija beleži oziroma bo zabeležila v letošnjem letu še vedno 1,3 milijardni primanjkljaj, kar pomeni, da se bomo morali zadolžiti. In marsikdo misli, dobro, imamo na sekundarnem trgu 7,2-odstotno zahtevano stopno donosa, se bomo pa pač glede na naš stop javnega dolga, ki je razmeroma nizek, podpovprečen v Evropski uniji, pač zadolžili, plačali neko ceno, vendar je takšno videnje varljivo. Namreč upoštevati morate dejstvo, da je stopna likvidnosti na sekundarnem trgu desetletnih obveznic padla za 80%, kar pomeni, da tudi ob plasmaju na primarnem trgu po 8-9-odstotni obrestni meri se lahko zgodi, da ministrstvo za finance oziroma zakladnica, ki upravlja z javnim dolgom, ne bo mogla izdati se pravi milijarde ali milijarde in pol dolgoročnih obveznic. Kar pomeni, da se ob nezaupanju kreditorjev Slovenija lahko izjemno hitro, to je že letošnja jesen, znajde na robu plačilne nesposobnosti in potem obstajata samo še dva scenarija. Ali razglasitev plačilne nesposobnosti, kar bi bil primer sui generis v bližnji zgodovini, praktično opcija, ki si je skoraj, da kredibilna država ne more privoščiti, ali pa zaprositev za pomoč v skladu EFSF in potem pripis vseh možnih posledic. Dejansko se mi resnično nahajamo pred prepadom in ta zagatna javnofinančna situacija po mojem slovenski politični kasti ni jasna. Očitno bi res potrebovali streznitev neuspešne emisije desetletnih zakladnih obveznic v jeseni, da bi prišlo do nujnega preobrata in podpore zlatemu fiskalnemu pravilu. Zlato fiskalno pravilo kot tako seveda ne pomeni neke panaceje, ne pomeni, da je konec naših težav. Pomeni zgolj to, da na najvišji ravni priznamo pravila, ki jih pozna vsaka gospodina. Da ne moremo več trošiti, ko ustvarimo. To ne pomeni, kot trdijo nekateri, da gre za obeseditev nekega ljudomrznega neoliberalnega projekta. Vlada še vedno lahko povečuje javno porabo neomejeno. Edina omejitev je, da financiranje tega mora biti na strani davčnih prihodkov, se pravi, da ne smemo več zadolževati države. In recimo pri oceni, kaj pomeni zlato fiskalno pravilo, mi je ljuba literarna metafora iz Homerjeve Odiseje. Ta odločni morjeplovec je v nevarnosti, ko se je soočal z zapeljivim petjem siren, si dal zaliti ušesa z voskom in se privezati na jambo. In v bistvu vlogo vrvi in voska
v vodenju zdrave fiskalne politike igra zlato fiskalno pravilo, ki pa mora biti zapisano na najvišji družbeni ravni, to je na ustavni ravni. Zakaj? Kajti zgolj ustavna raven preprečuje vsakokratni oblasti derogiranje oziroma dezavuiranje tega pravila. Ne? Se pravi, da tisti, ki oponirajo ustavnemu zapisu, držijo fige v žepu, da praktično ne nasprotujejo sami ustavni umestitvi, ampak dejansko nasprotujejo doktrinarno zapisu oziroma posvojitvi zlatega fiskalnega pravila. In to zlato fiskalno pravilo na ustavni ravni je za državo, kot je Slovenija, ki izkazuje tako nizko pravno kulturo, tako nizko politično kulturo, ki je neomikana in ne priznava dogovorov, toliko bolje. Vendarle obstaja razlika, ali bomo kršili mednarodno pogodbo, ali bomo kršili zakon, ali si bo vsakokratna oblast dovolila kršiti ustavo. Zdaj, glede na način uveljavljanja ustave v Sloveniji, seveda bi cinik rekel, da tudi to ne bo omejitev, ampak v vsakem primeru je vendarle, če že vnašamo zlato fiskalno pravilo, je smotrno ga uvrstiti na najvišjo družbeno raven in to je ustavna raven. Če sklenem ta svoj ekspoze, bi sam ocenil, da nas jeseni čaka zelo, zelo neprijetno soočenje z realnostjo, da niso izključeni tudi scenariji z zaprositvijo za pomoč. In to ne primarno, kot se govori, zaradi stanja v slovenskih bankah. Stanje v slovenskih bankah je seveda izjemno zaskrbljujoče, vendar je, da je možno celo ob predlaganem načinu, se pravi prenosu, bodi si na slovenski državni holding, bodi si na posebno agencijo z vidika javnih financ, razmeroma elegantno rešiti. Seveda to pomeni 6 milijard evrov, pomeni tako rekoč, da to predstavlja približno 15% slovenskega BDP-ja, pomeni to enormno povečanje javnega dolga, vendar ga je možno razmeroma elegantno finančno izpeljati z izdajo državnih obveznic in nadomeščanjem te zastrupljene bančne aktive s temi obveznicami, kar pomeni, da bančna sanacija praktično lahko zaobide mednarodni finančni trg, medtem ko financiranje proračunskega primanjkljaja in upravljanje z javnim dolgom, se pravi to, ko nam dospevajo naše obveznosti in jih je ob tem, da ne izkazujemo primarnega primanjkljaja, potrebno refinancirati, seveda se ni možno izogniti mednarodnim finančnim trgom, razen vkolikor bi prišlo do radikalne spremembe politike Evropske centralne banke, če bi pozivi španskega premijeja in zunanjega ministra potem, da bi Evropska centralna banka na primarnem trgu odkupovala javni dolg. V tem primeru bi lahko seveda potem govorili tudi o tem, da obstaja ta rešitev preko monetizacije javnega dolga. Vendar ob dejstvu, da obstaja vendarle omejitev Maastrichtske pogodbe, da obstaja omejitev statuta Evropske centralne banke, ki prepoveduje monetizacijo javnega dolga oziroma proračunskih primanjkljajev, pomeni, da neizbežno se zateče k izdaji razmeroma dolgoročnih vrednostnih papirjev in v tem smislu je potrebno izvesti pomiritev mednarodnih trgov in
v tej funkciji je uvedba zlatega fiskalnega pravila seveda instrumentarna. Še bolj pomembna, sam trdim, kot zlato fiskalno pravilo je dosledno izvajanje zakona o uravnoteženju javnih financ. Mislim, da je bilo to ključno turišče spremembe fiskalne politike v Sloveniji, da je vlada prvič zmanjšala nominalno javno porabo in je potrebno na izhodiščih ZUJF-a ustrajati za vsako ceno in so, bom rekel, spodkopavane strani civilne družbe, sindikatov, strani državnih in paradržavnih institucij in tudi verolomnih koalicijskih partnerjev, tu mislim na Državljansko listo in Desus, popolnoma nesprejemljivi, ker pomeni, da si vlada s tem, ko spodkopava ZUJF, koplje ne samo sebi, tisto, kar je najbolj zaskrbljujoče državi, javnofinančni grob. Hvala. Hvala, gospod Lošiču, za sjajno analizo poglobljeno. Zdaj pa predajam besedo svojemu kolegu na institutu Mateju Pavlu. Prosim. Ja. Hvala lepa za besedo. Čas mi je sodelovati na tej tiskovni konferenciji, sploh s takšnjima sogovornikoma. Hvala lepa, da ste prišli. Zdaj, namen mojega današnjega nastopa je, da z področja ustavnega prava, to je tisto, kar v svoji akademski sferi pokrivam, nekako govorim na vprašanje, kaj nas čaka v pravnem smislu v jeseni. In ko sem razmišljal o tem, sem prišel nekako na tri pomembne vprašanja, ki se nam bodo v pravnem smislu zgrnila na glavo, takoj v jeseni, seveda je v Sloveniji še mnogo več. In ta vprašanja so, prvič, konstitucionalizacija zlatega fiskalnega pravila, to je vpis ali ne vpis zlatega fiskalnega pravila v ustavo. Drugič, presoja zakona o uravnoteženju javnih financ pred ustavnim sodiščem. In tretjič, zadeva, ki ni popolnoma notranje pravne narave, to pa je vprašanje ratifikacije pristopne pogodbe Hrvaške k Evropski uniji. In v nadaljevanju bom zelo nakratko pojasnil videnje vsakega od teh vprašanj z moje strani. Zdaj, če se dotaknem vprašanja zapisa zlatega fiskalnega pravila v ustavo, tu je Bernard osvetlil že vse ekonomske podmene, dotaknil se je tudi pomena samega zapisa. Jaz pa bi rad, ker mi to tudi nalaga pravzaprav stroka, ki pripada, to je ustavno-pravna stroka, razjasnil nekatere dileme, ki so se v javnost lansirale in tudi nekatera, po mojem prepričanju, neutemeljena stališča z vidika ustavnega prava. Torej, nekako sem pogovarjal z nasprotniki zapisa zlatega fiskalnega pravila v ustavo. In nekateri teh nasprotnikov, ki so tudi sami ustavni pravniki, trdijo, da že na samem začetku zlato fiskalno pravilo sploh ni ustavna materija. To seveda ne drži in to je treba jasno povedati. Naša ustava ureja javne finance, zlato fiskalno pravilo se dotika javnih financ, torej je to tematika, ki popolnoma sodi v ustavo. In glede tega ne more biti nobenega druga. Drugo vprašanje, ki se pojavi, je, kaj smo si sploh s podpisom fiskalnega pakta v ustavno-pravnem in mednarodnem pravnem smislu naložili. Tudi tukaj je treba biti jasno. Bernard se je tega že dotaknil. Fiskalni pakt, katerega vsebina je zlato fiskalno pravilo, z njim smo si naložili mednarodno pravno obveznost, da realiziramo zlato fiskalno pravilo, bodi si v ustavi, bodi si v rangu dokumenta, ki je enak ustavi, ali pa v vsakem primeru, da zagotovimo dejansko, učinkovito, objektivno spoštovanje pravila zlatega fiskalnega. In zdaj, na osnovi tega, so se v javnosti pojavila stališča, da smo že za samo ratifikacijo mednarodne pogodbe našo obveznost iz zlatega fiskalnega pravila opravili. To seveda ne drži.
S ratifikacijo mednarodne pogodbe smo to zgolj prenesli v nacionalni pravni red. Mednarodna pogodba pa od nas zahteva pozitivne korake za realizacijo njenih ciljev. Drugič, v javnosti so se tudi pojavila stališča, da lahko obveznosti iz te mednarodne pogodbe zapišemo v neke tako imenovane posebne ustavne zakone. Zato sem prvič slišal. Poglejte, v Sloveniji posebnih ustavnih zakonov nimamo. V Sloveniji imamo ustavo in zakone. Ustavni zakoni so tisti zakoni, s katerimi amandmiramo ustavo in so potem takem akt ustavne narave. To pomeni, da lahko v Sloveniji, če želimo izpolniti obveznosti iz te mednarodne pogodbe, zlato fiskalno pravilo zapišemo zgolj v ustavo. Posebnih zakonov nimamo, imamo pa določene zakone, ki se lahko sprejemajo s kvalificirani večino. Ampak to niso ustavni zakoni. Ustavni zakon stricto sensu je zgolj amandma ustave. Druga zadeva, ali pa zdaj že tretja zadeva. Mednarodna pogodba nam nalaga, da dejansko, objektivno in učinkovito zagotovimo spoštovanje zlatega fiskalnega pravila. Nekateri trdijo, da s samim njegovim vpisom na zakonsko raven bomo to uresničili. Ampak poglejte, mi imamo uravnoteženost javnih financ že zdaj zapisano na razno raznih krajih v razno raznih zakonih. Nismo je spoštovali. Teh zakonov nismo spoštovali, zato je v smislu ustavnega prava, v smislu samo omejitve nujen zapis v ustavo, če menimo z zlatim fiskalnim pravilom rezati. In eno zadnje, v javnosti je bilo tudi izpostavljeno stališče, da zapis zlatega fiskalnega pravila ustavo sam na sebi sploh nima smisla, ker niso predvidene nobene sankcije, če pride do njegovega nespoštovanja. To stališče je ustavno pravno zmotno z dveh vidikov. Prvič, sankcije so predvidene, bodi si ustavna obtožba, ustavna sodna presoja, interpelacija. Sankcije predvideva samo pravo Evropske unije. In tretjič, sankcije se nam bodo zgodile z vidika mednarodnih finančnih trgov. Kar pa je še bolj sporno, v ustavi imamo cel kup določb in cel kup institutov, ki ne predvidevajo sankcij, pa so vseeno v ustavi. In tak par excellence primer je seveda ustavno sodišče. Odločbe ustavnega sodišča so obvezne, nimajo pa nobene sankcije, nihče jih ne more zgorjačo uresničevati. Pa kljub temu ustavno sodišče je zapisano v ustavi in njegove odločbe se seveda v veliki večini spoštuje. Tako da tudi ta argument, ustavno pravni argument, mora zgraditi. Skratka, če mislimo s svojimi mednarodno pravnimi obveznostmi resno, če želimo izpasti kredibilen partner do Evropske unije na podlagi spoštovanja prava EU, nam ne preostane veliko drugega kot to, da zlato fiskalno pravilo zapišemo v ustavo. Še več, zapis zlatega fiskalnega pravila v ustavo ne bo zdaj pomenen, da mi da si bomo s tem na glavo naložili preveč rigidno fiskalno politiko. Zakaj? Samo zlato fiskalno pravilo znotraj sebe dopušča fleksibilnost, odstopanje od sebe v primeru hujših ekonomskih kriz. In še, ali je zlato fiskalno pravilo nekaka obvodnica za neoliberalno politiko, za uničenje socialne države, za uničenje javnega sektorja? Nič od tega. Zlato fiskalno pravilo zgolj pravi, da mora biti proračun uravnotežen. Nič pa ne pove o distribuciji proračunskega denarja. Kot je že povedal Bernard, če imamo mi ogromno davčnih prihodkov, lahko to trošimo za javni sektor, za socialno državo, za vse, kar se nam zdi prav. Ampak vedno mora biti proračun izravnan. To je, kar se tiče dilem glede vpisa zlatega fiskalnega pravila v ustavo in glede nekaterih, po mojem mnenju, neprepričljivih ustavno-pravnih argumentov, ki naj bi govorili zoper ta vpis. Drugo vprašanje, ki sem si ga želel dotakniti, je težka naloga, pred katero stoji naše ustavno sodišče, ko bo moralo presojati večkrat napadeni zakon o uravnoteženju javnih financ. Tukaj se mi nehote poraja tista analogija z ameriškim vrhovnim sodiščem v času New Deal-a. Zle s to razliko,
da so potrebne družbene spremembe, potrebne spremembe v družbi, v Sloveniji leta 2012, ravno nasprotne tistim, ki so jih morali izvajati v Ameriki tedaj. Če so v Ameriki morali tedaj priškrtniti laissez-faire princip, če so morali priškrtniti prevelik pritisk močnih vplivnih akterjev na dejansko manjšino, ki je bila brezpravna, ki je bila v ekonomskem šibkem položaju, je v Sloveniji situacija drugačna. Zdaj je treba, da rešimo situacijo, doseči, da se država umakne, torej rabimo več deregulacije in moramo zagotoviti, da država vzpostavi javno-finančno pravičen sistem. Se pravi, da pomaga tistim, ki so pomoči v socialnem smislu res potrebni. Napadi v ustavno-pravnem smislu na zakon o ravnotežju javnih financ se ni zgodil strani tistih, ki so v tej družbi prikrajšani, ki so mora biti neprivilegirani. Nasprotno, napadajo ga določene nadprivilegirane fakcijske skupine in kar meni kot ustavnega pravnika impresionira, da so jim prišle na pomoč tudi institucije države, tudi varuhinja človekovih pravic, vlaga v imenu teh skupin ustavne pobude, medtem ko na drugi konci, ko so se porajale potrebe, tega nismo zaslužili. Tako da hočem reči, da ustavno sodišče je tukaj pretežko ustavno pravno nalogo. Tako kot je bilo vrhovno ameriško vrhovno sodišče. Ali bo omogočilo reforme v družbi, ali pa jih bo preprečilo. S tem, da zakon o ravnotežju javnih financ, kot je povedal že Bernard, je lahko zgolj prva stopnička pri reševanju problema. Ampak če bo tudi ta zablokiran, že na ustavno pravni ravni, potem bo rezultat na mednarodnih finančnih trgih. Ti so tisti, ki nam bodo denar posodili ali ne, za Slovenijo usodili. To zdaj ni zgolj politično vprašanje, to je ustavno pravno vprašanje. Kakšno družbo razume naša ustava in kakšno družbo naša ustava terje? In na to, ne zgolj na črkobralska vprašanja, bo moralo, ko bo odgovarjalo, ko bo ustavno sodišče presojalo ta napadeni akt, tudi samo pri sebi odgovorilo. In zdaj, če se nekoliko premaknem iz tega domačega parketa, na katerega smo tako preveč osredotočeni, zanemarjamo pa to, kar se dogaja okoli nas, si pogledamo, kaj se ponovno plete v odnosih med Slovenijo in Hrvaško. Če boste spremljali hrvaške časopise, boste videli, da se ponovno krepi neke vrste stampedo izrazito orkestrirane akcije proti Sloveniji, ki da ponovno, kot že v času Pahorjeve vladavine, vzpostavlja blokado Hrvaške in je zgolj ona edina tista, ki bo Hrvaško uvela na poti v Evropsko unijo. Čas je pravi, ratifikacije dejansko potekajo in če je kdaj čas za Hrvaško, da mora biti ne realizira svoji mednarodno pravni zavez, ki jih je dala, je seveda zdaj. Ampak, kjer bi jaz tudi kot nekdo, ki se ukvarja s pravom Evropske unije, želel položiti nekaj na srce tistim, ki so odgovorni v naši vladi. Nikar ne ponovimo zgodbe iz časa Pahorjeve vladavine, ko smo enostransko, saj tako je izpadlo, in zelo rigidno se postavili na stališče blokade Hrvaške. Naš pristop mora biti mnogo bolj strateški. Mi moramo primarno ustrajati na temeljnem pravilu mednarodnega prava, ki je pacta sunt servanda. Mednarodne obveznosti je treba spoštovati. Če se je nasprotna stran dala in če se želi o njih še pogovarjati, se moramo mi pogovarjati, moramo biti odprti. Ampak hkrati se moramo pa zavedati in ustrajati, da pacta sunt servanda. In če so bile zaveze dane, jih je treba spoštovati. In jih je treba spoštovati tudi v luči prava EU. Ker banke, vprašanje kapitala, to sodi pod pravo EU. Prost pretok blaga, svoboda ustanavljanja. In to so zaveze, ki jih je Hrvaška dala znotraj pogajalskega procesa z Evropsko unijo. Če jih Hrvaška ne bo spoštovala, potem objektivno ne izpolnjuje pogojev za vstop v Evropsko unijo. In to je tisto, na kar mora Slovenija upozoriti, da je to vprašanje prava EU in mednarodnega prava in ne nekih naših lastnih vladnih političnih preferenc, da bomo z neke ne vem kakšne nagajivosti nagajali Hrvaške. Nasprotno. V našem največjem nacionalnem interesu je, da se Hrvaška čim prej vključi v Evropsko unijo in še bolj tudi v šengenski sistem.
Ampak, če imamo na drugi strani partnerja, ki zna voditi strateške igre, moramo biti tudi sami tu izjemno previdni, se strateško obnašati, temeljiti na pravo, mednarodno pravo in pravo Evropske unije. In tu moramo paziti, da se ne bomo ponovno zapeljali v neke enostranske blokade, kjer bomo v lučeh Evropske unije izpadli spet kot en fontaine. Z tega vidika je za pozdraviti iniciativo, da se ponovno pogovarjate dva finančna strokovnjaka o dilema, ki se pojavlja z staro Ljubljansko banko. Ampak pogovarjate se lahko zgolj v tehničnih vprašanjih. Zaveze Hrvaške so bile namreč dane v mednarodnem smislu in v smislu prava evropskega. Torej, pred nami je burna politična jesen, bil sem predel, čeprav sem mislil, da bom krajši, in nisem povedal vse, kar sem želel, ampak kar bom treba povedati na tem mestu, sem zaključil za pozornost. Jaz bi rekel, da počas zaključimo, da je čas zrel za vso vesnovo, da je ideal, olimpijski ideal, da se v času olimpijskih igr, ki se začenjajo, sklenejo roke, ki so si prej stale vsakak sebi v sovraštvu. Tu ne mislim zdaj intonirati tega samo za slovensko politiko, v luči tega, da se doseže vpis zlatega fiskalnega pravila v ustavo, ampak da se sklenejo vse roke, roke, ki so v medijih, pesti, ki se dvigajo, ne se umirijo, ne se spustijo, ne se roke preoblikujejo v mesto, ki je pripravljena za spis, za objem. Mogoče je to neko dejstvo, ki se ga še premalo zavedamo. Če bi v tem času, ki je pred nami, v času, ko mora republika strniti vrste, tihnilo sovraštvo, ki smo ga dnevno deležni preko nekaterih delov medijskega prostora, je bilo to zelo lepo. Mislim, da se Slovenija nahaja na prelomnici, ko bo treba, kot sta kolega pred mnoj ugotavljala, narediti nekaj korakov v pravo smer. V tej pravi smeri mora biti seveda prvi prostor rezerviran za soglasje, in to soglasje mora biti integralno soglasje vseh delov slovenske družbe, soglasje za prihodnost, soglasje med političnimi subjekti, soglasje v medijih, poudarjam še enkrat, nujno soglasje v medijih za ta ključni razvojni projekt republike, ki je pred nami, in soglasje vseh državljanov, da naredimo ta korak, vstopimo na dušo. S tem zaključujem se, da smo vsi trije zelo, bi rekel, pripravljeni in veseli velika našega koli vprašanja, ki si ga bomo trudili po svojih močeh pojasniti. Hvala lepa. Ja, prosim. Doktor Andrej Gumek, čeprav vidim, ja, prosim. Jaz se bom povedal prvišče lepkrato, kako on ocenjuje, da na atmosferu finančnih trgov, ki je v Sloveniji izredno neprijazna, vpliva dejstvo, da dve osebe, ki sta eklatantno kršili mednarodne dogovore. Sem vam tudi spomnil Maastrichtski sporazum, eden aktivno, drugi pa na to, ker bo na svoji funkciji na to niso reagiral, kandidirata za najvišji urad v tej državi. In to koalicija je čisto zelo uspešno. Mislim, da to kaže na neumikanost in politično nekulturo, nezrelost našega političnega prostora, da nekdo, ki je prostodušno, moram reči, in pritrditi predsedniku vlade, pomenil naravno katastrofo za to državo. Vendarle je potrebno biti zelo jasen, da nekdo, ki je to državo zadolžil za skoraj da 9 milijard evrov, čemer, ko pogledate skozi okno, posledic ne vidite. Se pravi, kam je šel ta denar? V Španiji imate ogromno nekih, sicer nepotrebnih, infrastrukturnih objektov, pri nas je pa samo ekonomsko, moralno, politično opustošenje in nagrajevati dotično osebo z najvišjim položajem v državi se mi zdi
najmanj neprimerno, če nekaj hušega, ampak je to stvar nekega demokratičnega procesa in ocene državljanov, ali je takšna ocena potem, ko je izvedla tako rekoč najslabši mandat v samostojni Sloveniji, primerna za predsednika države. Če smo demokrati, seveda potem moramo na koncu dneva sprejeti sodbo ljudstva in jaz si želim, da 11. novembra prevlada razum in da dobimo sodobnega, evropskega, suverenosti države zavezanega predsednika in od tod potem tudi odločitev državljana. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje, prosim, ja? Blaž Janc, kanala. Jaz bi poporočil tudi za vas eno vprašanje, zanima pa me, ali ne sprejetju tega zlatega fiskalnega pravila, če pač upoštevamo, da to je možnost, govorili ste nekaj tudi o tem finančnem izglobavanju finančnega globa in tako naprej, kako verjetno je, da potem tako pade tudi vlada in kaj bi se zgodilo potem, kakšen signal bi po vaše to pomenilo za naprej, če je že samo nesprejeto fiskalnega pravila kakšen glob? No, jaz osebno mislim, da bo prevladal razum in da praktično si tudi opozicija na koncu dneva, saj razumna opozicija ne more privoščiti evropskega fiaska in ne podpore fiskalnemu pravilu. Mislim, da v nasprotnem primeru lahko govorimo resnično o mrakovnem scenariju, potopu države. In to ne gre za neko širjenje negativizma, ampak resnično mislim, da se naša politična srednja ne zaveda resnosti položaja, ker vsi izhajajo samo iz dejstva, da imamo stok javnega dolga reda velikosti 50%, ne upoštevajo pa naslednjega, da je bližina prepada oziroma nujnost razglasitve plačilne nesposobnosti vedno povezana samo s pripravljenostjo kreditodajalcev, ki odobravati kredite. In Slovenija ne more prisiliti nikogar, ki ni voljan nam posojati denarja, da nam bo posojil. In se sklicevati, kakšna krivica se nam godi, ko Italijani, ki imajo več kot enkrat višji javni dolg, plačujejo 2-odstotne pribitek nižji, plus likvidnost italijanskega dolga je super impresivna. Ne? To je popolnoma iluzorno. Mi moramo si narediti čistega vina, da smo v obdobju 2008-2011 popolnoma izgubili kredibilnost, da v ozadju ni mednarodne zarote, ni Amerika oziroma njene bonitetne agencije Moody's, Fitch in S&P, ki so izvedle dve razvrednoteni Slovenije. Trenutno je slovenska boniteta vendarle še v rangu boljših držav, ne najboljših, se pravi, imamo še vedno boniteto single A, primerljivo recimo Republiki Slovaški, primerljivo Republiki Poljski, višjo mimo grede boniteto od Italije, BBB, kar pomeni, da vendarle obstaja nek tudi pozitiven možen scenarij, v kolikor bo slovenska politika izpolnila domačo nalogo. Prvi del domače naloge je bil Zujfom izpolnen, ako ravno bi si človek želel hitrejšega ugašanja proračunskih primanjkljajev, ampak zaradi politične realnosti je najbrž neizbežno, da je izplen Zujfa takšen, kakršen je. Drugi del domače naloge je pa, kot rečeno, zlato fiskalno pravilo, pri čemer bi še enkrat poudaril, da se sam bojim, da smo mi ta vlak že zamudili in da nam tudi septembrsko sprejetje ne bo tako pomirilo finančnih trgov, da bi se bodi si zahtevana donosnost bistveno znižala, ker sam v tem trenutku celo ocenjujem, da zahtevana donosnost sploh ni glavni problem.
Se pravi, da je glavni problem, da mi tudi, če smo pripravljeni 8 ali pa morda 10% plačati za obresti za naš dolg, da nihče ne želi imeti opravka s Slovenijo. Zakaj je temu tako? Del je sigurno posledica tega, da smo majhna država, da je vendarle obseg našega javnega dolga v deležu skupnih javnih dolgov Evropske unije majhen, se pravi, da smo kaznovani zaradi nelikvidnosti, ampak tisto, kar nas mora skrbeti, je pa, so pa te notranji dejavniki, te domače naloge, ki jih nismo izpolnili. Trdim, da če bi ZUJF sprejeli ne maja 2012, ampak maja 2009, ko je bil čas, bi se mi danes pogovarjali o popolnoma drugih stvarih, o prijetnejših, o tem, ali bomo rastli z 1,5 ali 2,5% rastjo, kot rastejo recimo baltske države, ne pa, da se pogovarjamo o tem, kako bo treba pravzaprav še krčiti javno porabo, kako bo treba ukinjati institucije te države, kako bo treba socialne transferje nižati. Preprosto slovenska politika v zadnjem mandatu ni opravila svoje domače naloge. Hvala lepa. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Se bo še eno vprašanje, če je to nakratko. Zanimalo bi me pa nekaj let nazaj, da se je vnet objavil tudi novico NLP-ja, da je Moody's znova zmanjšal, se pravi, kvalitetne ocene, znižal kvalitetne ocene, pa me zanima, v luči SD Holdinga, ki bi moral ima neke širše podpore, tukaj so na drugi strani tudi sindikati in tako naprej. Kaj to pomeni za banko? Prej je gospod govoril tudi o hrvaški državi, ampak vendarle, ne, kaj pravzaprav, do česa pravzaprav ta banka lahko pride, do kje, kaj to pomeni pravzaprav? Pomeni samo pot iz slabega na slabše. Prav nič me ta podatek ne preseneča. Ta downgrade je bil tudi ne nazadnje pričakovan, glede na menda 21% obseg slabih kreditov. Mislim, to, pogledajte, gre za pojav, ki je neprimerljiv na evropski ravni. Španske banke, ki so zaprosile za pomoč, kot je Bankia, imajo tam po 12-13% dele slabe aktive. Če je to res, da je 21% slabe aktive, nas mora resno skrbeti za prihodnost te banke. Zdaj, dobra stvar pri vsem skupaj je ta, da po podatkih Banke Slovenije je stopna likvidnosti v obeh državnih bankah razmeroma visoka, govori se med 35-40% likvidnosti na ravni celotne aktive, kar pomeni, da likvidnostnega šoka, ki izhaja iz zapiranja mednarodnih finančnih trgov tudi za največjo banko, verjetno v tem trenutku ni za pričakovati, predstavlja pa to velik problem za nujno refinansiranje. Veste, da je ravno v tem tednu, mislim, da zapadla emisija obveznic z garancijo Republike Slovenije v višini 947 milijonov evrov. To pomeni, da če bodo želeli še preprečevati kreditni krč, pomeni potrebo po novem zadolževanju državne banke v tujini in v luči konsekutivnih zniževanj bonitete je prihodnost izjemno mračna. Pa kot rečeno, za jesen sam mislim, da napovedana bančna sanacija v bistvu ne predstavlja največjega problema zaradi tega, ker v bistvu obide finančne trge. Se pravi, te obveznice, s katerimi bi zamenjali slabe kredite, sploh ne bi videle mednarodnih finančnih trgov, ampak bi v politiki responta Evropske centralne banke se takoj znašle v bilanci Evropske centralne banke. Tako da, z tega vidika je ta ukrep vlade oziroma napoved takšne bančne sanacije svit. Ne, se pravi, ker ne bi v tem trenutku onesposobil zadolževanja Slovenije, je pa res, da takšen prenos reda velikosti 6 milijard praktično dolgoročno pomeni izjemen pritisk na servisiranje javnega dolga, ker pomeni, da se iz razmeroma nizke
države z nizkim javnim dolgom pretvorimo v visoko zadolženo državo in mislim, da ne bi smeli za nobeno ceno posnemati irskega zgleda, kjer so praktično iz izjemno nizko zadolžene države, tako rekoč zaradi bančne sanacije, postali evropski bolniki. Ne nazadnje, vlada in parlament te države so dolžni državljanom v bistvu preprečiti socializacijo izgub. Zlasti, če predtem ne sledi sankcioniranje odgovornih za pojavnost političnih kreditov. Hvala lepa. Hvala lepa. Naslednje vprašanje, še kakšno vprašanje. Prosim. Mislim, da se preveč ali pa po nepotrebno oziroma nedopustno izključno o teh vprašanjih pogovarjamo samo iz nekega tehničnega, ekonomskega, makroekonomskega, ustavno-pravnega vidika. Nekako se pa ves čas pozablja na nek elementarni etični, moralni vidik te zgodbe. In sicer, ali je dopustno in moralno res nesporno, da se dani mladi generaciji in našim naslednikom in njihovim potomcem za seboj puščamo izčrpane naravne vire, onesnažen planet, vse težje prebavljive globalne klimatske spremembe in pa na koncu koncev tudi ogromni javnofinančni drugačni dolg, ki ga bodo morali naši potomci seveda še dolga leta odplačevati in tim že v štartu pomeni neko slabšo izhodiščno pozicijo v razmerah, ki bodo verjetno že sami po sebi mnogo težje kot jih ima sedanja naša generacija. Mislim, da bi se moral podariti tudi kamini in tisti posamezni institucije, tudi javno mesti in voditelji, ki danes govorijo, da je Slovenija še premalo zadolžena, da imamo možnost še in še se zadolževati, da zato ustavno pravilno ne sodi ustavo, kajti nas po nepotrebnem omiluje in tako naprej, so podobni tistemu oslu, ki je rekel, po moji smrti, če raste trava, raste trava ali ne. Hvala lepa, sve, to je komentarno vprašanje. Hvala lepa, jaz bi potem tukaj zaključil na našo tiskovno konferenco in vas vabil, da spremljate dejavnost inženirja Jožeta Pučnika in Zbora za republiko, ki bo vas delil. Hvala lepa vsem.